Dobro večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Košarkarski pozdrav iz Celja, iz dvorane gimnazije Center, ženska jadranska košarkarska liga WABA, SuperLiga, drugi krok in pa tekma vseh tekem, tekma presežnikov. Pozor, gledali bomo ekipi, ki sta ena ali druga ali po obe skupaj igrali na zadnjih šestih finalih WABA lige. Cinkarna Celje, 7 zmag in en poraz v SuperLigi, ter Budućnost Bemax, 8 zmag in še edina neporažena ekipa. Lanski finale v Podgorici so dobile Celjanke, 58-51 osvojili svoj tretji naslov, drugi za trenerja Damirja Grgića. Dva ima tudi gostujoči trener Vladan Radović. Torej tekma, ki bo danes že odločala, kdo bo imel na zaključnem turniru nekoliko lažje delo, kajti prvo vršena ekipa bo igrala četrto uvršeno. V prednosti je ekipa Budućnosti Bemaxa, toda mora igrati še dvakrat z Vojvodino, ki je edina v tem sezoni premagala Celjanke. O kakšni moči ekipe Budućnosti priča podatek. Od leta 2021, marca 2021 in izgubljenem po finalu v Stari Zagori so košarkice iz Podgorice odigrale 27 tekem, 25 zmag in 2 poraza. Oba so doživela v lanski sezoni, v lanskem letu, prizadajala pa jim je ena in edina ekipa, to, ki bomo tudi danes gledali, Cinkarna Celje. V rednem delu v tej dvorani in potem še na finalu v Podgorici pred 2500 gledalci. Oboji so z vsemi najboljšimi na parketu, tudi Lea Bartelme se je končno vrnila v celjsko zasedbo, najmlajši MVP kroga v zgodovini Jadranske lige. Na drugi strani ni že vso sezono Jovane Savković, dvakratnega MVP-ja Lige mladih, zato pa zadnje tedne igra Jelena Bolajić, lani MVP Lige do 15 let. Košarkarice iz Črne gore so v rdečih dresih, 8 je kapitanka Dragana Živković, pa 5 Zorana Radonjić, organizator igre številka 25 Marija Leković, 15 reprezentantka Bosne&Herzegovine Jovana Marković ter številko 11 Maja Bigović. Domače v rumeno-modrih dresih, 7 kapitanka Maruša Seničar, vloga organizatorke igre pripada najboljši asistentki lige v tej sezoni številko 5 Blaža Čeh, pa 20 Lea Debeljak, 9 Tajla Simos in 23 Sara Lumis. Sodniki Gordan Terlević, Zoran Žagar in Daniel Korača iz Hrvaške, tehnični komisar pa je Vinko Potočnik iz Slovenskih Koric. Prvi napad pripada gostjam. Leković ob Blaži Čeh, pa Marković daleč od koša, prvi center gostujoče zasedbe in prva pridobljena žoga, Tajlak Simons. Lea Debeljak. Blaža Čeh, še 10 sekund za napad Celjank. Blokada Lumisove, Čehova gre do konca, osebna napaka Marija Leković. Kako sta ti dve ekipi izenačeni, podatek v rednem ligaškem delu po 14 zmag in porazov za vsako ekipo, torej neodločen izid, na zaključnih turnirjih pa trikrat uspešnejša Budućnost ter dvakrat Cinkarna Celje, obe ekipi sta po enkrat zmagali v medsebojnih finalih. Tajlak Simons, prvi koš, Celjanke kot rečeno pred slabim letom dni v Podgorici, no košarkarice Budućnosti pa so bile boljše leta 2018, ko je bil finalni turnir v bolgarski Montani. Prva osebna napaka tudi na celjski strani Lea Debeljak. Zadnja zmaga Budućnosti v tej dvorani 16. decembra 2018, torej preveč kot 4 leti, 86-82. Takrat je bil trener še Goran Bošković, zdaj je pomočnik Dejanu Radoniču pri moški ekipi Panathinaikosa. Vladan Radović pa v tej dvorani še brez zmage. Vladan Radović je na klopi Budućnosti debitiral
leta 2019 prav v Celju in doživel pravo katastrofo. 45 proti 72 poraz. No ima pa v štirih sezonah en naslov, še dva finala ter bilanco 53 zmag in 8 porazov, kar je 87% uspešnost. Med temi iz prostih metov tudi prvi točki za gostje. Lumis Čeh, dvojna podaja, dva prosta meta za Saro Lumis. Osebna napaka pa za Zorano Radonjić. Sara Lumis je najboljša celjska strelka. Četrta strelka lige s povprečjem 18 točk. Pa deveta skakavka lige in tudi četrta, kar zadeva uspešnost. Torej po indeksu podhodu Ridove iz Montane je najboljša, najbolj koristna igralka kapitanka gosti Dragana Živković. Zdaj pri žogi prav Živković, je 8 sekund za napad gosti Leković, težak met Lekovičeve, ki je zgrešila. To ne bi smel biti nov napad za gostje, kajti žoga ni bila na vroču, tudi posest ni bila, ampak no, vendarle zdaj, ja, dve sekundi, torej napaka zapisnikarske mize. Ne pa vseeno so sodniki dali nov napad v budučnosti. Lea Debeljak je preslegla žogo, podaja za Tajlak Simons. Četrta točka Avstralke. 6-2. Živković, Simonsova je napada. Leković, osebna napaka za Blažo Čeh, tretja celjska osebna napaka. Agresivne so Celjanke v obrambi. Radonjić. Leković ob Čehovi. Še enkrat žak med za Lekovičeva, ki pa je potem prišla do svoje odbite žoge. Met za tri, prvi na tekmi, zgrešen met Lekoviče, osebna napaka v napadu. Bigović. Celjanke vodijo 6-2. In nov napad. Pri devetih zapornih zmagah v tej sezoni je budučnost. Zadnji poraz je doživela v finalu marca v Podgorici proti Celjankam. Torej Celjanke lahko zdaj tudi prekinejo njihov niz zmag. Leković, ob Sari Lumis, uspešna Marija Leković. Prvi koš za organizatorke igre budučnosti Bemaxa. Napačno vodenje, koraki Leje Debeljak. Hitro in agresivno igro v teh uvodnih minutah od otvoritve tekme zahteva domači trener Damir Grgić, ki je že 14. sezono na klopi Celjank v WABA ligi. Daleč najbolj izkušen trener v tej košarkarski druščini. Živković, prvi koš kapetanke. Imamo drugo izenačenje na tekmi, 6-6. Čeh s prehod do koša, vendar potem slab zaključek in že nasproti napad za gostje vlečega Živkovičeva. Za Bigović prvo vodstvo gosti. Lumis, Bigović prazno, Lumis to izkorišča, Čehova je sama na trojki, pa Simons. Pod koš pošilja Lumis, od nej nižja
Radonjić, ki je priborila žogo za svojo ekipo. Tretja izgubljena žoga Celjank. Leković, Marković, Radonjić, Živković, 7 sekund za napad Črnogork, Živković za 2, zgrešila Živković v skoku Lumis. Debeljak ustavlja napad Celjank. Tajlah Simons, trojka, prva trojka na tekmi. 7 točke že dosegla Tajlah Simons, 7 od 9 celjskih. Razigrana je v uvodnih minutah Avstralka. 12 točk in pol poprečju dosega v tej sezoni v WABA ligi. Marković ob dveh košarkarjih se jih Celjank ni šlo. Seničar. Debeljak za 3. Zgrešila je Debeljakova. Še brez koša na tej tekmi. Sijajno Leković za Bigović, 4 točke Maje Bigović in prednost je znova na strani gosti. Lumis 1-1 proti Bigović, hitrejša je Lumis in to je opravnala svojim prvim košem iz igre, skupaj 4 točke, obe tujki pri Celjankah, edini med strelkami. Simons 7 točk in pa 4 za Lumis. Bigović, Marković, presregla je žogo Sara Lumis. Živković je pravočasno zaustavila. Obramba gosti je že v popolni zasedbi pod svojim košem. Čeh za Seničar, posebna paka. Druga za Majo Bigović. 107 napako so gostje izpolnile bonus. Dve menjavi pri Budućnosti, številko 7, Višnja Stefanović, 88, Jelena Bolajić. Pri Celjankah pa Mojca Jelencin, Leja Bartelme. Bartelme. Podajo prazno, vendar je zadnja žoga igrala Živkovičeva. Še dobrih 5 sekund za celjski napad. Bartelme, potrebno bo metati na koš. Bartelme se zapletla na srečo, igra z nogo pri gostjah. Senje Šepanović in novih 14 sekund so ob izteku napada dobile Celjanke. Bartelme med dvema, pod koš, slabši zaključek, Jelenčeva in Živkovičev boj za žogo, žoga bo za Celjanke, kajti uvodni skok na tekmi so dobile gostje. Novih 14 sekund za celjsko zasedbo. Jelenc tako je sprožila in iztržila osebno napako. Senja Šepanović z svojo prvo osebno napako. Dva prosta meta za Mojco Jelenc. Prvič uspešna, tretja celjska košarkarica med strelkami. Obakrat natančna, Mojca Jelenc, nova menjava pri Celjankah, prva strelka tekme, Tajlah Simons, 7 točk, na klop, na mesto nje, Ana Nuša Anžič, ki je pred nekaj dnevi postala polnoletna in bo nocoj po tekmi podpisala prvo pravo poklicno profesionalno pogodbo z celjskim klubom. Radonjić. Šepanović, enkrat Radonjić. Živković, Bartelme osebna napaka.
Tudi Celjanke so zdaj izpolnile bonus štirih osebnih napak. Marković preko brambe za trojko Jelena Bulajić, ki je uspešna. Jelena Bulajić, letnik 2007. Bila je MVP WABA u 15 lige. In napaka 8 sekund. Živkovičeva dovolj agresivna v play Bartelme, da ji v predpisanih 8 sekundah ni uspelo prenesti žogo v napadalno polovico. Marković. Lepo vtekanje Radonić, ki dosega svoj prvi koš iz lige. Debeljak za Jelenčevo. Gre pod koš. Žoga okrog obrambe. Še 8 sekund je za celjski napad. Še enkrat Jelenč. Dobro se je okresla dveh košarkaric budućnosti. In prvič na tekmi zadela iz igre, skupaj 4 točke, za izenačenje na 15. Živković. Šepanović. V žogu gre Bulajić. Še 7 sekund za napad. Lumi se je umešala, potem pa Bartelme do žoge. Bulajić osebna napaka. Prva osebna napaka za Jeleno Bulajić in dva prosta meta za Celjanke. Ali bi to šlo za nešportno osebno napako? Mislim, da ne. Tako je mala osebna napaka in zaradi bonusa dva prosta meta. Vrača se pri gostjah v igro Jelena Bulajić, pri domačih Zoja Štirn in Sofik Bemotur. Devet igralk je že poslal trener Grgić na parket. Gost je z osmimi. Prosta meta Lea Bartelme. Še naprej Celjanke natančne črte prostih metov. Vseh pet so zadele v prvi četrtini. Dve točki tudi za Leo Bartelmo. Ja, primerjavi z tekami, ki smo spremljali v skupinskem delu, tole je košarka na bistveno višjih obratih. Vendar gre za najboljši ekipi v regiji. Zvečer med Šepanovičeve v skoku Jelenč Bartelme za Štirnovo in potem blokada Marije Leković. Napad pa vseeno še naprej za celjsko zasedbo. In slaba podaja izpod čelne črte, tako da bodo izpod koča nadaljevale košarkarice budućnosti. Nova menjava, številko 7, Višnja Stefanović. Prišla je iz Beograjskega Arta pred to sezono. Igrala pa je poprej že dve sezoni v WABA ligi za Kraljevo. Bulajić. Napada Sofik Bemotur. Bulajić do konca. Vendarle neuspešno. Bemotur in Jelenč. Ni bilo pravega prostora za met. Anžič za tri. Pri eni trojki ostajajo Celjanke. Zadnja minuta prve četrtine. Bartelme, Jelenč, lepo vtekanje in zgrešen met, potem pa med tremi košarkaricami v rdečih dresih. Najvišja prav gostujoča zasedba in četrta točka Marije Leković v nasprotnem napadu. Pa Leković, osebna napaka, številka dve. Nad Leo Bartelme, ki gre znova na črto prostih metov. Nova menjava pri gostjah, na mesto Leković, se v igro vrača kapetanka Dragana Živković. Prvi izgrešen prosti met na tekmi. Lea Bartelme.
No, vodstvo Celjank po tretji točki Bartelme. Agresivno še naprej Celjanke, kar tri tam napadajo prenos žoge. Živković za lase gostjam išlo. Toda polovica napada je že šla po zlu. Živković, blokada Šepanovičeve. Radonjić. Radonjić po čelni črti. Prestopila je mejo igrišča in do slabih 12 sekund pred koncem četrtine imajo Celjanke napad, ki lahko zaključijo v izdihljajih uvodnega dela srečanja. Anžič, Bartelme. Bartelme gre do konca, potem pa podaja in dve sekundi pred koncem bodo Celjanke napad morale začeti z avta. Za ta zadnjo akcijo pa trener Grgić v igro pošilja Tajlah Simons. Pa tudi pri gostjah Jovana Marković pod koš na mesto Šepanovičeve. Simons za tri, zgrešila je Tajlah Simons in končana je prva četrtina z vodstvom Celjan. 18 proti 17, Simons 7 točk, Lumis 4, prav tako Jelenc in Bartelme 3 so celjske strelke. Pri gostjah Bigović in Lekovič po 4 točke, Bolajić 3, Radonjić in Živković pa po 2 točki. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. To je Radio Fantasy. Dobre, dobre, dobre. Same dobre vibracije. Radio Fantasy. Drugi krog WABA SuperLeague, Cinkarna Celje, Buducnost Bemax po prvih 10 minutah. Vodstvo domače zasedbe z 18 proti 17. Ena tekma je že končana. Vojvodina je premagala Zagreb, čakovano 65 proti 42. Toda predvsem ali pa izključno po zaslugi zadnje četrtine, katero je ekipa iz Novega Sada dobila skar 21 proti 4. Torej, Vojvodina zdaj 8 zmag in en poraz, Buducnost z razmerjem 8-0, Celjanke 7-1. Prvi napad v drugi četrtini za gostje, Živković, Stefanović, Radonjić, Marković in prvič številko ena Drobnjak za gostje. Pri domačih Čeh, Jelenc, Bemutur, Simons in Štirn. Jelenčeva, v njej je padla Radonjić, potem pa podaja v prazno. Obe ekipi sta zapravili uvodni napad v drugi četrtini. Živković, Stefanović, enkrat Živković, ob Jelenčevi pod koš, neuspešno, Bemutur v skoku in tudi rešuje žogo. Celjanke imajo zdaj nasprotni napad, ki ga Drobnjakova zaustavlja za osebno napako nad Zojo Štirn. Danes še tekmi Orlovi Duga in pa Lavovi Brčko proti Montani 2003 v naslednjem krogu, dva derbija.
ekip, ki so v zgornjem delu lestvice, Montana proti Cinkarni Celje, Buducnost Bemax pa bo gostila Vojvodino. Simon s podkošem, cibena napaka Živković, prva. Žoga bo seveda strani za Celjanke. Čeh s težavo podaja v polje, žoga je za Buducnost. Obe ekipi izjemno agresivni v obrambi, na telo, na žogo, tako da je malo neugranih sprejemov žog, tako kot tudi zdaj. No, Živković pa vendarle ob Simons v napadalno polovico, tako da Simons je takoj ob kapetanki gosti. Robnjak, Radonjić, svetro daleč od koša, še 8 sekund za napad, Radonjić, malce se zapletla, še 4 sekunde, Živković je zgrešila tudi svoj drugi met v tej četrtini. Še brez koša v minuti in pol druge četrtine. Čeh do konca, osebna napaka za dva prosta meta, Jovana Marković. Prva osebna napaka. Letos z reprezentanco Bosne in Hercegovine udeleženka svetovnega prvenstva v Avstraliji. Blaža Čeh pa priložnost, da se vpiše med strelce. Nekaj več kot 9 točk dosega v poprečju na tekmo, pa tudi nekaj več kot 6 asistenc. Če asistence prevedemo v točke, je to kar 21-22 točk na tekmo. Prvič je neuspešna. Mostem točem pa se je vpisala med strelke. Seničar na mesto Jelenc pri Cinkarni Celje. Pa osebna napaka. Simons prva osebna napaka. Pri Celjankah še ni košarkarica, ki bi imela 2 ali več osebnih napak. Pri gostjah Bigović in Leković s po 2 osebnimi napakama. Težka podaja Živković, tudi Drobnjak je rešila žogo. Živković, težave z vodenjem ob gnemotur, Živković samostojne akcije in še enkrat prekratek med Živkovičeve. Štirn za Čeh na trojko. Pri eni trojki ostaje Celjanke iz 5 poskusov. Tudi gostje so enkrat zadele za 3 točke. Marković v visokem loku je zgrešila. Gost je še brez koša, v četrtini Celjanke pri eni točki. Torej, 1-0 je izid druge četrtine. Čeh, Bemutur, no, Marković je igrala z nogo, tako da je to novih 14 sekund za celski napad. Sara Lumis se vrača na mesto Bemutur v peterko Celje, pa tudi Lea Debeljak. Na klop Zoja Štirn. 10 košarkaric je že zarotiral trener Grgič, vse že v prvi četrtini. Torej, z gostimi menjavami želi držati visok ritem. Blaža Čeh, njena prva trojka, 4 točke za Prekmurko in prva reakcija trenerja Vladana Radoviča, minuta odmora. V tej sezoni znova delitev ekip na 2 skupini. Celjska za odtenek lažja, o čemer pričajo razlike na tekmah Cinkarne Celje. 93, 84, 63, 51, 47 in 44 točk zmage Celjank. Gostje iz Podgorice so v Zagrebu slavile 101-50, to je bila njihova najvišja zmaga v skupinskem delu. Najvišja v sezoni, pa prejšnji teden doma proti ekipi Lavov za 61 točk, 107-64. Okay.
že po prvem krogu Superlige se ob prenosu rezultatov izoblikoval zgornji in spodnji del lestvice. Buducnost in Vojvodina po 7 zmag, Celje 6, Montana 4, potem pa v spodnjem delu Duga in Orlovi po 2 zmagi, Zagreb z 1, Lavi pa so v Superligi brez zmage. V Superligi dvokrožni sistem, po 4 ekipe iz skupine A, z vsako izmed 4 iz skupine B, doma in v gosteh, potem pa še zaključni turnir v drugi polovici marca najboljših 4 ekip. Po minuti odmora najvišje vodstvo Celjank 22-17 in še ena pridobljena žoga. Simons za Debeljak, Čeh. Dobro v obrambi Radonjić, Živković, Tajlak Simon se je pravočasno vrnila, žogo izbila izven igrišča. Je pa še 20 sekund za napad gosti. V dobrih 3 minutah te četrtine še brez koša Buducnosti. Radonjić. Živković. Zdaj napada Više Lumis, pa Drobnjak, še enkrat Živković. Živković, nova samostojna akcija in uspešen zaključek Dragane Živković. Prvi koš Buducnosti v druge četrtini, Živković je pri 4 točkah. Čehin Radonjić, dvoboj petic. Pa osebna napaka petice, celske petice, Blaža Čeh. Njena druga osebna napaka in to je prva košarkarica Cinkarne Celje, ki ima 2 osebni napaki. Marković, Drobnjak, dobro obrambi Simons. Zdaj gre ob nasploti napad na polaganje ob Radonjić, vendar pa neuspešno. A že žoga pri Živkovičevi proti nižji Čehovi. Zdaj je prezeda Lumis. Še enkrat Živković. Veliko je žoga nocoj pri Dragani Živković, ki je nadina novo napako, izgubljena žoga. Vrača se pri gostjah prva organizatorka igre Marija Leković. Na klop Radonjić. Debeljak Lumis za 3. Tretja celjska trojka. Sara Lumis. 7 točk za najvišje vodstvo 25-19. Leković. Živković, enkrat Leković. Ni igre po globini pri gostjah. Živković zdaj z trojko, neuspešno. Lumis v skoku za proti napad. Simons, ki se je ustavila, poslala v prazno Živkovićo in z 9 točkami je Tajlak Simons. Prva strelka tekme, plus 8 pa je najvišja razlika na tekmi. Plus 8 za Cinkarno Celje. Leković. Ob Seničarjevi je zgrešila. Simons Debeljak, Seničar gre pod koš. Prepozno je opazila Debeljak. Celjanke postavljajo uigran napad. Čeh stežavani pri vodenju ob Živkovičevi. Seničar mimo Šepanović zadeva kapetanka. Prvi koš Maruše Seničar in nova minuta odmora na zahtevo gostujočega trenerja Vladana Radovića. Kajti 11-2 je izid v tej drugi četrtini. Prvič je razlika dvomestna 29-19. Simons 9 točk, Lumis 7, najboljše strelke pri Cinkarni Celje. Živković, Bigović in Leković pa s po 4 točkami za Buducnost Bemax.
Celje-Buducnost Bemax je prvič v Jadranski ligi, igrala se v sezoni 2004-2005, potem leta 2008 že na zaključnem turnirju, ki je bil v Sofiji, od leta 2014 pa redne udeleženke zaključnih turnirjev. Dvakrat tudi zmagovalke, ligo so osvojile z finalom v Podgorici ter v Montani, leta 2020 pa so bile prvakinje po ligaškem delu, takrat enotna liga, tik pred zaključnim turnirjem pa je bila po praktično vsej Evropi razglašena epidemija zaradi korone in zaključni turnir, ki bi moral biti v Montani, je odpadel. Prvak pa je bil določen po vrstitvi na porednem delu in naslov je pripadal Budućnosti Bemaxa. Čeh Debeljak, Simons Jelenci na Lumi, peterka, ki začela tekmo, udarna zasedba zdaj tudi na parketu pri Cinkarni Celje, ki vodi za 10, pri gostjah Leković, v igri Bolajić, pa Živković, Marković in Šćepanović. Bigović. Leković. Statična igra Lekovićeve, ki zdaj le prišla do prodora, vendar potem je zgrešila. Žoga bo pa vseeno za gostje. Zadnja je z njo igrala po mnenju sodnikov Maruša Seničar, čeprav tam sodnika preprečuje, da se potem žoga še dotaknila gostujoče organizatorke igre Marije Leković. Nič ni pomagalo, sodnik je ostal neomajan, Leković pa za Marković, blokada Debeljak, blokada Čeh, vendar z osebno napako, koš, dodaten prosti met, Jovana Marković. Prvi koš iz igre, Blaža Čeh pa že ima tri osebne napake. Tako je reakcija, Čeh na klop, v igro pa Lea Bartelme. Marković neuspešna pri datem prostem metu, boju za odbito žogo, osebna napaka v domači zasedbi. Seničar, druga osebna napaka. Celjanke so zdaj že izpolnile bonus štirih osebnih napak. Gostje so pri treh osebnih napakah, pa tudi brez timeouta. Celjanke so še obema timeoutoma. Živković. Marković, daleč od koša, Bulajić, 4 sekunde za napad, Bulajić za 3, druga trojka, Jelena Bojalić, edina košarkarica Budućnosti, ki je nocoj zadela z razdalje več kot 6.75 in po minuti odmora so gostje prepolovile dvomestni zaostanek. Seničar prek celotne obrambe za Debeljak, ki gre pod koš, iztržila je osebno napako. Dragane Živković za dva prosta meta, Živković druga osebna napaka. Debeljak še brez koša v 17 minutah. Poprečje njeno je 16 točk v tej sezoni v WABA ligi. Obakrat natančna Lea Debeljak. 31 proti 24. Živković. Stefanović. Pa Leković. Živković. Še 7 sekund za napad. Živković proti Debeljakovi. Znova samostojne akcije. Znova neuspešno. Marković do skoka. Blokada Lumis, toda po mnenju sodnikov osebna napaka. Prva osebna napaka celske Američanke, nova menjava pri Cinkarni Celje, Mojca Jelenc na mesto Seničareve. Marković pa vnovič načrto prostih metov. Tudi Gvemotur bo vstopila pri Celjankah, ali gre na klop Lumis.
Marković tokrat uspešna. Njena tretja točka. Tudi četrta. Napovedala menjava. Ne Lumis, marveč Simons. Z devetimi točkami še naprej najboljša strelka tekme. Izgubljena žoga Celjank in minuto odmora tudi na zahtevo domačega trenerja prva na tej tekmi Damirja Grgiča. Damir Grgič, 14 sezonov v WABA ligi, 158 zmag in 77 porazov. Gostujoči trener Vladan Radović pa, to sem že dejal, četrto sezono v WABA ligi, dvakrat prvak. 53 zmag in 8 porazov, od tega 3 porazi, torej skoraj polovica proti Celju. Če sem omenil, da je to najbolje, kar ponuja Jadranska liga, torej nekdanja skupna država, če kratek sprehod po prvenstvih in učinkih v drugih državah, Crvena zvezda je letos igrala evropski pokal, prišla je v prvi izločilni del, torej iz skupinskega dela napredovala. Doma premagala Montpellier za 16 točk, povratno tekmo pa je izgubila za 30. V Srbiji na vrhu Kraljevo 12 zmag in en poraz, Crvena zvezda ima 11 zmag, Sloga iz Požege in Art iz Beograda po 9 zmag, potem pa oba WABA ligaša, peta je Duga, 8 zmag, 5 porazov, šesta Vojvodina, 7 zmag in 6 porazov. V Bosni-Hercegovini Orlovi 10 zmag brez poraza, drugi Panoviči razmerjem 9-1, tretji Laovi 8-2. V Črni gori Celje-Buducnost 11-0, Podgorica 9-2, Nikšić pri 3 zmagah in 7 porazih. Jelenc na trojko Bemutur. Neuspešna Sofik Bemutur pri 3 trojkah Celjanke na tej tekmi. Debeljak Bartelme, Jelenc, Lumis in Gbemotur, na drugi strani Palekovič, Marković, Stefanović, Bulajić in Živković. Živković ostala je za hip sama na trojki, sprožila in zgršila, toda Jelena Bulajić do svoje 8. točke in tako je še 1 minuta odmora za celjsko zasedbo. Jelena Bulajić, 181 cm do skoka v napadu, in svoje 8. točke. Če nadaljujemo s prehod po torej nekdani skupni državi, na Hrvaškem dva kluba, lanska finalista Raguza in Požega v evropskem pokalu, izgubila sta vseh 8 tekem. Na vrhu lestvice je Raguza 11 zmag in en poraz, ki ga je doživela proti Medveščaku, no ta isti Medveščak pa je pred kratkim za kar 24 točk na pokalu Alpe Adria, na turnirju Alpe Adria premagal Maribor, ki je v naši konkurenci pri samo 5 zmagah in 9 porazih. Torej na Hrvaškem Raguza 11 zmag, Trešnjevka 10, prav tako Medveščak, Zagreb pa je skupaj s slovensko ekipo Kažl pri 9 zmagah. In še Bulgarija, če je že Montana v tej ligi, Bero je korak pred Montano, 2 zmagi več, še neporažen, je pa tudi Bero letos igral evropski pokal in dobil 1 od 6 tekem. Anžič v celjski ekipi, na klopi je ostala Lumis. Anžič in Bartelme je zdaj branilski par Celjank. Jelenc Gmemotur še na parketu. Ter Debeljak, Gmemotur za 2, težak met prek Stefanovičeve. Zataknilo se je zdaj pri celjski igri v napadu in dvomestna prednost je skupnila na samo 3 točke. Marković, Radonjić, še 5 sekund za napad gosti, Živković, to mora zaključiti samostojna akcija, znova tokrat uspešno, 6 točk Dragane Živković in prednost je z jedelnim izidom 11 proti 2, skupnila na samo točko.
Anžić, žoga iz obroča pri metu za tri. Priložnost za gostje, da po dolgem času povedejo. Na zadnje so odile pri zidu 15 proti 13. Podaja met možnama Bartelme, ki pa je Marković ni ujela. Develjak, Živković dobro v obrambi. Radonjić. Pa Bartelme ob Živkoviću i do pridbene žoge. Bartelme neuspešna u napadu. Malce se je ustrašilo nekoliko bolj iskušene in više Dragane Živković. Na obeh stranek zdaj z kupico napak smo pa že v zadnji minuti prvega polčasa. Marković težave s prejemom, potem podaja za Stefanović. Prvi koč srpske košarkarice. In po dolgem času vodijo gostje 32-31. Torej dve veliki seriji v drugi četrtini. Najprej Celjska, potem pa še Podgoriška. Debeljaka za tri. Prva trojka, prvi koš iz igre. Da je Debeljak pravo sireno in dobile so prvi polčas. Obe četrtini za točko 18-17 ter 16-15. V seštevku 34 proti 32. Simons 9 točk, Lumis 7, Debeljak je pri petih. Čeh 4, prav tako Jelenc, Bartelme 3 in Seničar 2 točki. Pri gostjah pa Bulajić 8, od tega 2 trojki, pa 6 točk Živkovičeve, po 4 Leković, Marković, Bigović in 2 točki za Radoničin Stefanović. Kratek premor in znova čez dobrih 10 minut vabljeni k nadaljevanju tega derbija WABA Jadranske lige med Cinkarno.
Znači Novi Sad. Novi Sad. Tako najmanj problema s Srbetom.
dobro večer, lep košarkarski pozdrav iz Celja. Tekma drugega kruga WABA SuperLeague, veliki derbi med Cinkarno Celje in Buducnostjo Bemaxa. Po prvih 20 minutah vodstvo domače zasedbe 34-32. Vodstvoji sta, oziroma danes, že končani dve tekmi. Popoldne v Novem Sadu, Vojvodina Zagreb 65-42 in pred nekaj trenutki v Banja Luki, Orlovi Duga 75-64. Na tretji tekmi v Brčkem pa na polčasu vodstvo Montane proti ekipi Lavov 36-28. To bi pomenilo, da se bo vodilna četverica še bolj oddaljila od spodnjega dela lestvice. Tekma v Celju, večinoma v znaku prednosti Celjank, izjemno so odprle drugo četrtino z delnim izidom 11-2, prišle do najvišje razlike na tekmi 29-19, no potem pa po dveh minutah odmora, hiter odgovor Buducnosti, delni izid celo 13-2, za vodstvo po dolgem času 32-31, rezultat pa je s sireno, trojko sireno za konec polčasa preobrnila Lea Debeljak in Celjanke s plus dve začenjajo drugi polčas. Bartelme, Debeljak, Lumis, Seničar in Simons je peterka Celjank. V prebravi začetkom tekme vloga organizatorka igre Lea Bartelmi, kajti Blaža Čeh ima kot edina košarkarica na tej tekmi že tri osebne napake. Pri gostjah Leković, Živković, Radonjić, Marković in Šepanović. Enaka peterka, kot je začela tekmo. Sodniki so iz Hrvaške, Gordan Terlević, Zoran Žagar in Daniel Korača. Seviđar pod koš za osebno napako. Dva prosta meta, Višnja Stefanović z svojo prvo osebno napako. Seničar neuspešno, to so njena prva prosta meta na tej tekmi. Tudi v drugo neuspešna. Marković je ostala sama in to kaznovala svojim drugim košem iz igre. Pri šestih točkah je Jovana Marković, izenačenje na 34. Simons hitro je dosegla 7 točk, potem pa samo še en koš. Zdaj Seničar znova nespretna pod košem, popravlja pa Simons. Prva zlomesečna števka na točke, 11 točk. Živković. Osebna napaka, ne koraki, dvojno vodenje Živkovičeve. Natanko minuta igre v tretji četrtini. Bartelme, Simons. Še enkrat Bartelme. Blokava Seničareve, Bartelme ob Stefanovičevi. Seničar, še 6 sekund za napad Celjank. Bartelme za 2, zgrešila je Bartelme, žoga v roki Stefanovičevi. Leković. Živković daleč od koša, Simons se napada. Dobro je v prvem polčasu tudi v obrambi odigrala Simons prav na Živkovičevi. Še 6 sekund za napad Buducnosti, Živković in Simons. Še 3 sekunde to met za 3, Živković iz težkega položaja naravnost v tablo. 6 točk Dragane Živković v tej sezoni, že enkrat MVP kola, tokrat daleč od tiste forme, po kateri je tudi trenutno najbolj koristna igralka lige. Če odmislimo odhod Ridove, ki ima daleč najboljšo statistiko. Še ena zgrešena trojka gosti, pa skok v napadu. Leković.
Leković za dve, uspešna Marija Leković, 6 točk za to košarkarico za novo izenačenje. Mojco Jelenc pripravlja domača trenerska zasedba, dal trener Damir Grgić, pomočnik Jure Kranc, da vstopi v igro. Lumis za tri, neuspešna Sara Lumis, skok za Buducnost, Živković je že v nasprotnem napadu. Stefanović do konca, vendar ob Lumis ni bil met uspešen, žoga je za Cinkarno Celje. Napovedana menjava, Mojca Jelenc. Na parket iz igre Sara Lumis. Prva menjava v drugem polčasu. Bartelme obradonič je bil na pravno polovico, Debeljak. Marković, neuspešna podaja Debeljakove. Leković do konca, vendar je dobro tam posedovala Bartelme. Pa Simons, nasproti napad, Simons, osebna napaka, Radonič, druga. Celjanke še brez osebne napake v tem polčasu, gostje so pri dveh. Senja Šepanović, številka 21 na mesto Višne Stefanović v peterko Buducnosti Bemaxa. 10 igralk je v prvem polčasu uporabil domači trener Grgić. Vse so priložnost dobile že v uvodni četrtini. Gost je z 9 igralkami na parketu. Jelenc po podaji Debeljak, blokada Bigovičeve. Živković, Simon se dovolj čvrsta ob kapitanki gosti, pa Leković v prodor, osebna napaka v prodoru, Mojce Jelenc, njena prva in Marija Leković ima 2 prosta meta. Pet prostih metov v prvem polčasu za gostje. Celjanke doslej 14 prostih metov. Leković, 7. točka za novo vodstvo Buducnosti Bemaxa. Še 8. Bartelme, Debeljak, slava podaja, presegla je Marković, ki potem ustavlja nasprotni napad. Znova žoga pri kon drugem kot Živkovičevi. Štirnova bo zdaj v parket, na parket poslal trener Grgić na mesto Bartelme. Blokala Debeljakove na Markovičevi. Bartelme pelje nasprotni napad. Za Simons, asistenca, ne. Prek obroča je tale met Simonsove zletel. Marković, osebna napaka, Seničar. Tretja osebna napaka, Maruše Seničar. Seničar in Čeh s po 3 osebnimi napakami. Čeh in Štirn menjava na branilskih položajih pri Celjankah. Debeljak in Bartelme pa na klop. Pa tudi Sara Lumis v peterko. Na mesto Seničarjeve. Gostje vodijo za 2. Za 4 pa so boljše košarkarice Buducnosti v tej četrtini. Radonič za 2. Rešila je Radonič. Čeh. Simons. Ob Radoničevi. Lumis, Jelenc sama na trojki. Trojka, Mojca Jelenc. 7 točk Mojce Jelenc, 5. trojka Celjank, ki zdaj znova vodijo za točko. 39 proti 38. Radonič Živković. Bigović, Leković, daleč od koša, še 5 sekund za napad, Leković prek Jelenčeve, prekratek met, celo airball,
razlika u višini je skoraj četrt metra. Marija Liković 166 cm, Mojca Lenc pa okrogla 2 metra. Čeh Obradovnič je revno podal na polovico. Simons prestregla je dobro obrambno akcijo Leković. Živković, osebna napaka Štirn, prva. Celjanke kot ekipa s tremi osebnimi napakami v tej četrtini, Budućnost Bemax z dvema. Leković, seveda za Živković. Leković mimo Simons za neoviran met, tudi tokrat neuspešna Leković. Simons v nasprotnem napadu za Lumis, osebna napaka in koš. Sara Lumis, 9 točk, osebna napaka Radović, prva košarkarica Budućnosti, ki ima 3 osebne napake. Lumis ima priložnost, da postane druga košarkarica Cinkarne Celje z domestnim šešilkom točk, vendar s tem ne bo nič. Zgrešila je prost met. Menjavi na obeh stranih. Pri Cinkarni Sofiji Gbemotur, pri gostjah Višja Stefanović. Napad za Cinkarno Celje. Štirn. Prodor Zoje Štirn, slab zaključek. Žoga pa vseeno za Celjanke, Višnja Stefanović ni ujela odbite žoge, marveč je šla izven igrišča. Jelenc sama na metu, na črtih prostih metov. Skoku potem Stefanović, Živković ob Gbemotur napadalno polovico, osebna napaka prva za Gbemotur. Celjanke so zdaj izpolnile bonus 4 osebnih napak. Stefanović, Leković in osebna napaka za Jelenc. Kar pomeni, da ima po drugi osebi napaki iz Mojce Jelenc, Marija Leković, 2 prosta meta. Prvič neuspešna Marija Leković. Ostaja zaostanek 3 točk za Budućnost Bemax. 9. točka Marije Leković. Čeh za Jelenc, ki je ušla Markovičevi, potem pa zgrešila v boju za odbito žogo. Višnja Stefanović najbolj spretna. Živković za Leković v nasprotni napad. Leković, koš, dodaten prosti met. Zoja Štirn, druga osebna napaka. Leković je zdaj z 11 točkami najboljša strelka Budućnosti Bemaxa. Simonsov tudi najboljša strelka tekme. Jelena Bulajić, prvič v drugem polčasu peterko Budućnosti Bemaxa, na klop počitek za kapetanko Dragano Živković. Prosti met za novo vodstvo Budućnosti. Nič ne bo, drugi zrešen prosti met Lekovičeve. Čeh za Jelenc, ostala na trojki. Neuspešna Mojca Jelenc, Zoja Štirn, nov napad rumeno-modrih. Lumis, še 3 sekunde za napad Celja, Lumis, osebna napaka Marković, druga osebna napaka Markovičeve, bonus za gostje, Lumis pa pri 11 točkah.
menjava pri domačih. Mojca Jelenc na klop, v peterko precej nižja Anuša Anžič. Tudi na parketu sta zaigral raketi Sara Lumis in Sofik Bemotur. Lumis tokrat natančna pri prostem metu, 12 točk in zdaj je najboljša strelka tekme. Njeno povprečje je 16 v tej sezoni v WABA ligi. Lani bila pri Novosadski Vojvodini, torej pozna konkurenco v regionalni ligi. Radonjić za Bulajić, Bulajić lepa podaja za Bramo, za Marković, osebna napaka pa Gbemotur, druga. Jovana Marković gre na črto prostih metov. Čehin Seničar pri Cinkarni Celje po tri osebne napake, pri gostjah Zorana Radonjić, košarkarica številko 5, ki je tudi na parketu. Marković 7 točk. In še 8 točka reprezentantke Bosne in Hercegovine. Menjava pri gostjah, številko 1, prvič v drugem polčasu na parketu Anastasija Drobnjak. Čeh brez težav na padalno polovico. Vtekanje Gnemotur, ki Čeh ni izkoristila, pač pa je šla do konca. Samostojna akcija, 6 točka blaže Čeh. Drobnjak, Bulajić. Lani pri Primorju iz Herceg Novega, prvaku lige do 15 let. Prav Herceg Nove je bil zaključni turnir in tam je tudi Jelena Bulajić postala MVP Final Foura, potem ko je bila že MVP rednega dela, govorimo o tekmovanju košarkaric do 15 let. Štirn in Bulajić, Štirn do konca, došila je Štirn. Ostaja pri prednosti Celjank za 3 točke. Leković. Leković za Bulajić, za 3 je na Bulajić, tretja trojka Jelene Bulajić. Letnik 2007, velik obet črnogorske košarke in izenačenje na 46, Bulajić pa je pri 11 točkah. Pa še pridobljena žoga Višnje Stefanović. Zadnja minuta tretje četrtine. Leković, agresivno v obrambi Gbemotur. Leković brez težav drži žogo. Še 5 sekund za napad. Radonjić gre pod koš, ob Anžičevi zadeva. Prvi koš v drugem polčasu Zorane Radonjić, njenih 4 točke. Znova vodstvo črnogorskih prvakin, aktualnih podprvakin WABA lige. Čeh, razlika med urama je 6 sekund. Še 8 sekund za celjski napad. Čeh proti Višnji Stefanović, še enkrat. Izbila je žogo Bulajić, še dobri 2 sekundi za napad Cinkarne Celje. Seničar na mesto Gbemotur za zadnjih 7 sekund in pol. Ne, Lumis na klope, Vigro Seničar. Celjanke spodajo in metom spodajo iz avta in potem hiter met za zaključek napada. 2 sekundi in 3 desetinke so ostale. Čeh za Seničar. Čeh, to je prepozno. Tako je, preveč so se zapletle celjske košarkarice. 3 sekunde in pol pa do konca tretje četrtine, ki jo bo dobila vsake primeru ekipa Budućnosti. Samo 12 celjskih točk v tej četrtini, pa 16 gosti, Leković do konca, brez osebne napake, brez koša, 46-48 je izid, 16-12 je Budućnost dobila tretjo četrtino.
in vodstvo za dve točki. Simon se 11 točk, Lumi se 12, najboljši strelki Cinkarne Celje. Bulajić in Leković pa po 11 točk za Budućnost Bemax. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. To je Radio Fantasy. Dobre, dobre, dobre. Same dobre vibracije. Radio Fantasy. Drugega kroga WABA SuperLeague med Cinkarno Celjem in Budućnostjo Bemax. Za dve točki vodijo gostje. Vse je še odprto, ekipi deli ena posest žoge, ki v zadnji četrtini najprej pripada gostjam iz Podgorice. Radonjić, Bulajić, Marković, Leković in Drobnjak je peterka Budućnosti Bemaxa. Še 5 sekund za njihov napad iz težkega položaja za 3, prvi zgrešen met Bulajić za 3. Pa nasproti napad Celjank, koraki Simons, ob njej v peterki še Bartelme, Čeh, Seničar in Lumis. Ekipa, ki bo nocoj zmagala, bo na vrhu lestvice. Ali Budućnost s prednostjo ene zmage pred Vojvodino, ali pa Celjanke v krogu treh ekip zaradi boljše razlike v koših. Vojvodina bo v vsakem primeru druga. Leković in osebna napaka četrta za Blažo Čeh. Prva košarkarica, ki ima 4 osebne napake. V zgornjem delu lestvice bo tudi Montana in v prihodnem krogu dvoboj vodilne četverice. Celjanke bodo potovale v Bulgarijo k Montani. Budućnost pa bo v svoji dvorani ob Morači gostila ekipo Vojvodine nič 21. Leković do 12. točke. 4-6 so njeni prosti meti. Tudi druga natančna, 13 točk za Leković, ki je zdaj prva strelka tekme. Na mesto Čekove, ki ima 4 osebne napake, v celjsko zasedbo Lea Debeljak. Veljak Lumis za 4 zaostaja od Celjanke, Bartelme ob Lekovičevi, prodor se ni šel, še enkrat Bartelme, Simons še 3 sekunde za napad, v zadnji sekundi Lumis, trojka, Sara Lumis, njena druga trojka, 6. celjska, 15 točk Sare Lumis, ki je le še točko za svojim povprečjem, za točko pa tudi za ostanek Cinkarne Celje. Leković. Za dve Leković, natančna Marija Leković. Razigrala se v drugem polčasu. 15 točk, kar 11 je dosegla v drugem polčasu. Simons, Seničar, Markovičevi na trojko. Debeljak gre pod koš. Osebna napaka Marković, tretja. Prosta meta za Leo Debeljak. Nocoj že na črti prostih metov, barkat uspešna, Dragana Živković pa na mesto
Jelena Bulajić, šupetarko budućnosti Bemaxa. Šest točke Debeljakove. Velika dožnica, kar zadeva točkovni dosežek, kajti njem poprečuje skoraj 16 točk. Deseta strelka lige je, zdaj je pri sedmih točkah. 52 proti 51 prednost za budućnost Bemax, ki je tudi v napadu. Živković, Leković za tri, zgrdo zgrešen met Drobnjakove. Napad za vodstvo Celjank. Lumis, Debeljak, ob Živkovičevi pod koš, osebna napaka, prosta meta, Dragana Živković ima tri osebne napake, tako kot tudi Zorana Radonić in Jovana Marković, pri domačih pa obremenjeni predvsem Čehova s štirimi osebnimi napakami, ter Seničar, ki jih ima tri. Nova prosta meta za Leje Debeljak, za vodstvo Cinkarne Celje. Ki pa bo moral počakati, največ do izjednačenja lahko pride od Celjanke. Izjednačenje po osmi točki Leje Debeljak. 52 proti 52. Izjednačena prva četrtina, izjednačena tretja. Le v drugi dve veliki seriji, najprej Celjanke 11 proti 2 za plus 10, potem pa odgovor gosti 13 proti 2 za spremembo vodstvo. Za dve je poskušala Radonić, zgrešila. Debeljak je že v nasprotnem napadu, Živković, to bo osebna napaka v napadu, tako je. Ni bilo doma, dobro se je nastavila Dragana Živković, Debeljak pa z željo, da čim prej pride do obroča, se je naravno zaletela v kapetanko gosti. Na klop Drobnjak, v peterko gosti, številko 7, Višnja Stefanović. Radonić, Živković, Stefanović, enkrat Živković. Veliko, veliko je pri žogi, kot je ona tisti prvi organizator igre, ne Marija Leković. Živković težka podaja, ki je zatela v prazno, še ena izgubljena žoga Dragane Živković. Izid je izenačen na 52. Debeljak. Še enkrat Debeljak. Simons napad Celjanke na polovici. Simons, tekanje Sare Lumis, blokada Živković, še enkrat poskuša Lumis, pa nov napad za Cinkarno Celje. Bartilme, Radonić dobro za kip obrambi, vendar potem do žoge. Radonić, posebna napaka Bartilme. Druga, prosta meta, prvič na tej tekmi za Zorano Radonić. Menjava pri Celjankah. Blaža Čeh s štirimi osebnimi napakami v vlogo organizatorke igre, potem ko je Lea Bartelme izgubila žogo ter še napravila osebno napako za prosta meta Zorane Radonić. Budućnost znova vodi. Pri petih točkah ostaja Radoničeva. Simons, Seničar, Lumis za dve, uspešna. Sara Lumis je presegla svoje povprečje, 17 točk, vodstvo Cinkarne Celje in timeout budućnosti. Prvi timeout šele v drugem polčasu. 6 minut je še do konca srečanja. Zdaj lahko tudi pričakujemo precej taktičnih potez obeh trenerjev. Damir Grgić, dvakrat prvak v WABA ligi, 14. njegova sezona.
ima že 158 zmag v tej konkurenci ob 77 porazih. Na drugi strani Vladan Radović, četrta sezona na klopi budućnosti Bemaxa, četrta sezona u WABA ligi, 53 zmag in 8 porazov, ter prav tako že z naslovom prvaka v prvi sezoni. Debetiral je v WABA ligi in na klopi budućnosti oktobra 2019. Prav v tej dvorani in težek poraz budućnosti Bemaxa. 45-72, na koncu pa naslov za ekipo budućnosti. Po finalu leta 2021, torej v zadnjih dveh sezonah, budućnost Bemax 25 zmag in 2 poraza, oba pa je doživela proti Cinkarni Celje. Januarja lani v tej dvorani v ligi 75-69 boljše Celjanke, potem pa še marca v velikem finalu v Podgorici z 58-51. Čeh Simons, Lumis Seničar, Debeljak je peterka Cinkarne Celje. Živković, Stefanović, Marković, Lekovič in Bulajić pa za budućnost Bemax. Marković, neuspešna Marković v skoku Stefanović. Nov napad za gostje, še enkrat Živković. Živković, Lumis, osebna napaka v napadu. Matmarušo Seničar. Jovana Marković, prva košarkarica budućnosti Bemax s 4 osebnimi napakami. Jovana Marković je trenutno prvi center gosti. Lani je to bila Mina Đorđević, MVP rednega dela, ki je svoje dobre igre naučila s prestopom evroligašu Fenerbahčeju. Pa še ena izgubljena žoga Celjank, se to kaznuje Radoničeva. 7 točk za Radoničeva, novo slobodučnost in nov timeout. Prvi za Cinkarno Celje v drugem polčasu. Obe ekipi na polovici zadnje četrtine s po 3 ekipnima osebnimi napakami. Pri Celjankah Čeh 4, pri gostjah pa ni košarkarice, vendar ekip ima 4 osebne napake. Torej poprej tretja osebna napaka za Marković. Lumis 17 točk, je že nad svojim poprečjem, Simons 11, najboljši strelki pri Celjankah. Pri gostjah Lekovič 15, Bulajić 11. Bartelme se je vrnila v celjsko peterko na klub Debeljak. Torej, z dvema organizatorkama igre bo zdaj poskušal domači trener Damir Grgić. Gostje seveda nimajo razloga, da bi menjale. Lumis, tako je med zgrešen, lovi žogo Seničar. Preda Stefanović je žogo strgala iz rok in Živković je že v napadalni polovici. Za točko vodi budućnost Bemax. Lekovič. Lekovič težak met, Lumis do nove odbite žoge. Pa Bartelme Čeh, Lumis s prehod do koša za staro Lumis. Prve asistentke lige Blaže Čeh, Sara Lumis, 19 točk. Marković. Napad še 11 sekund za budućnost Bemax, ki je zdaj v rezultatskem zaostanku. Živković ob čelni črti pripravljena, da žogo pošlje svojim soigravkam. Stefanović, takoj za Živković, neoviran met Živkovičeve, ki je zgrešila. Čeh, Seničar pa še enkrat višja Stefanović v skoku, potem pa osebna napaka nad Stefanovićeva, ki bo imela 2 prosta meta,
Mislim da Sara Lumis, tako je, Sara Lumis svojo drugo osebno napako. Celjanke so izpolnile bonus. Višna Stefanović pri dveh točkah nocoj. Sicer pa prva skakavka gosti, kar je zlasti v tej zadnji četrtini to dokazala. Stefanović, tretja točka za izenačenje. Še enkrat uspešna Višnja Stefanović. Nova sprememba v vodstvu, prednost je na strani Buducnosti Bemaxa. Lumis gre pod koš, težak met, Seničar do skoka. Čeh za tri, neuspešno Simons v skoku, še enkrat Simons. Čeh še enkrat, pa Bartelme na trojki. Tudi to ni šlo skozi obroč. Leković za nov napad Buducnosti. Leković ob Seničar, rešila se je z metom žoge v telo Seničareve, potem pa žoga izven igrišča, 15 sekund še za napad Buducnosti Bemaxa. Znova Živković ob čelni črti, podaja za Radonjić, ki je zgrešila Seničar v skoku. Osebna napaka, Leković, tretja. Zdaj je tudi Buducnost Bemax izpolnila bonus. Torej zadnje 3 minute in pol obe ekipi vstopata z izpolnjenim bonusom. Seničar na odmoru, igro Jelenc. Bartelme. Jelenc. Simons, še enkrat Jelenc, agresivno goste, daj v obrambi. Bartelme ob Stefanovičevi, težak met Bartelme, Stefanović, Živković pa do skoka. Točka prednosti za gostje. Zadnje 3 minute srečanja. Leković. Stefanović je pod košem, na njej Bartelme, goste to niso opazile. Marković, Radonjić, prestopila je igralno površino. Celjanke so se obranile. Pa še 1 minuta odmora. Na zahtevo domačega trenerja Damirja Grgića, njegova druga minuta odmora. Buducnost Bemax z 1 minuto odmora v drugem polčasu. Lumis 19 točk, Simons 11. Leković 15, kar 11 v drugem polčasu, ter Bulajić 11 točk, najboljše strelke današnje tekme. Cinkarna Celje ali Buducnost v zadnjih 6 finalih Jadranske lige. Torej, to je zares tisto, kar je stalnica te lige in tisto najboljše, kar lahko ponudi Jadranska liga, pa tudi košarka na prostoru nekdanje skupne države. Morda bi bila letos skupno reča tudi Crvena zveza, ki je igrala evropski pokal, ima pa v svojih vrstah kar 4 tuje košarkarice. V evropskem pokalu po zmagi na 16 točk proti Montpellieru, na gostovanju poraz za kar 30 in izpad v prvem krogu izločilnega dela tekmovanja. Radonjić, Živković, Leković, Stefanović in Marković. Nespremenjena peterka Buducnosti Bemaxa, Čeh, Bartelme, Jelenc, Lumis in Simos. Tudi enaka zasedba pri Cinkarni Celje po drugi minuti odmora Damirja Grgića. Za točko vodi Buducnost Bemax. Jelenc pod košem, zgrešen po košarkarsko povedano zicer Mojce Jelenc. Vsak koš bo zdaj sila pomemben. Leković je zdaj v vlogi, ki je najbolj pritiče, torej v vlogi organizatorka igre. Napada Jelenčevo. Marković, Leković je 4 sekunde za napad. Leković za 3 prek Jelenčeve, seveda ne gre.
35 cm je razlika v višini, potem pa še Višnja Stefanović z drugo osebno napako in Celjanke imajo prosta meta, kajti obe ekipi sta že izpolnili bonus. Tajlah Simons na črto prostih metov, prvič nocoj. 6 prostih metov so nocoj izgrešile Celjanke, 4 pa gostje iz Podgorice. Tajlah Simons, 12 toč. Je našele tretja v drugem polčasu. Dvakrat na polčas Simons. Znova bolje Celjanke. Zadnji dve minuti. Marković na trojki, zgrešila je Jovana Marković, žoga za Celjanke. Čeh. Simons za Jelenčevo vtekavanje Simonsove, ki je zgrešila, toda ima dva prosta meta. Osebna napaka številka 25, Marija Leković. Četrta osebna napaka. Simons malo prej obakrat natančna pri prostih metih. Njena 14. točka. Simonsove in timeout Buducnost. Drugi timeout Buducnosti Bemaxa. Oba trenerja vsak še po eno minuto odmora. Celjanke so torej povišale prednost, toda prednost je samo še vedno ena posest. 60-57. Toda gost je nocoj z trojkami 3-12. V drugem polčasu so sladile le enega od sedmih metov za tri točke. Celjanke nekoliko boljše, 6-16 pri trojkah. Čeh na eni strani in Leković na drugi, torej obe prvi organizatorki igri s po 4 osebnimi napakami. Še minuta in 40 sekund. Pomemben napad za Buducnost Bemax. Simon, Seničar, Lumis, Bartelme in Čeh ter Lumis, to je peterka Cinkarne Celje. Gostujoči trener Vladan Radović na parket pošilja Leković, Radonić, Živković, Stefanović in Marković. Res menjal na eni ali drugi strani. Za cel napad 24 sekund se odločil trener Radović. Torej, v napad svoje polovice izpod koša. Živković, Leković. Leković, težak met, zgrešila Leković, skoku Seničar, pa izgubljena žoga Celjank, napačna podaja Maruše Seničar. Napad za Buducnost Bemax. Marković, Leković. Leković, še 8 sekund za napad. Živković, še 4 sekunde, Živković pod koš, Simons brez osebne napake, posredovala Simons. Gostujoče košarkarice zahtevajo osebno napako, ki pa je niso dobile. Še minuta in 14 sekund do konca srečanja. Čeh, Simons, Lumis,
pa se ničar, še 12 sekund za napad, dovolje še časa. Bartilme, dobro obrambi, Živković, Radonjić, Liković, Čeh, peta osebna napaka. Prva košarkarica, ki mora prečasno zapustiti tekmo, Blaža Čeh. Prosta meta, Marija Liković. 5 od 7 prostih metov je nocoj zadela. Debeljak bo vstopila v celjsko peterko. 53 sekund je še ostalo do konca srečanja. Čeh 6 točk nocoj. Tudi eno trojko je dosegla. Zdaj pa Marija Liković. Njena 16. točka. In še 17. točka Marije Leković, menjava pri gostjah, številko 1, Anastasija Drobnjak, na mesto nekoliko višje in manj gibljive Jovane Marković. Oba trenerja še imata minuto odmora. Bartilme, Lumis, proti Živkovičevi do konca Sara Lumis, ki je zgrešila, potem pa je prestopila. Bila je izven igrišča, ko je žogo ujela, napad za budućnost. Točka prednosti za Celjanke, še 38 sekund. Živković. Živković, Leković. Drobnjak. Še 5 sekund za napad gosti, Radonjić, še 2 sekundi, Radonjić je z nemogočega položaja, žoga je za Cinkarno Celje, ki vodi še 11 sekund, Celjanke so pred zmago, Lumis, blokada, Radonjić, še slabih 6 sekund do konca, minuta odmora Cinkarna Celje, lahko pričakujemo hitro, ekspresno osebno napako budućnosti. 5 sekund in 91 sekund do konca. Cinkarna Celje vodi 60-59 in ima napad. Podajo iz potečene črte. Budućnost torej mora narediti osebno napako. In potem vse prevzeti v svoje roke. Budućnost še ima timeout. Torej, ob morebitnem zaretem hipotetično proste meto, če bo osebna napaka, lahko budučno zahteva timeout in gre v napad v napadalni polovici. Edino logično razmišljanje tako enih kot drugih je, kako do osebne napake oziroma kako preprečiti osebno napako. To pa mislim, da že v prvem otiku žogo bodo košarkarice iz Podgorice naredile osebno napako. Slabih 6 sekund še do konca razburljivega superderbija Superlige Jadranske košarkarske lige. Če Celjanke nocoj zmagajo, bodo prevzele vodstvo na lestvici. Debeljak Simons, Bartilme, Lumis in Seničar je peterka Cinkarne Celje. Bartilme mora poslati žogo v polje. Za koga? Podajo prazno Lumis, Stefanović, tako je osebna napaka. Pričakovano. Lumis nocoj je zadela 3 od 4 prostih metov. Marković na mesto Drobnjak v peterko. 4 sekunde in pol do konca srečanja. Sara Lumis, 19 točk, prva strelka tekme, 20. Prednost je 4. Če v drugo zadane, lahko budućnost reši le trojka. Tudi če zadane, potem bomo zanesljivo videli timeout budućnosti. Če zgreši, še 4 sekunde in pol napad, za napad gosti. Lumis je zgrešila, Živković,
Živković je s polovico, med Sirino za izenačenje, ne. 61-59. Cinkarna Celje je prizadela budućnosti Bemaxu prvi poraz u WABA ligi, torej ni več neporažene ekipe. Celjanke su bile boljše u treh četvrtinah. 18-14, 16-15, 12-16 in 15-11. Po osmem krogu, po osmih tekmah na lestvici SuperLeague, zdaj prva Cinkarna Celje, 7 zmag in en poraz. Prav tako z enakim razmerjem, pa tudi budućnost in Vojvodina nič 21. Zmaga Celjank 61-59, Lumis 21 točk. Lumis 20 točk, pripravljam. Simons 11. Debeljak 8 točk. 7 za Jelenc, 6 Čeh, 3 Bartelme in 2 točki Seničarjeve. Pri gostjah pa 17 točk Leković, 11 Bulajić, 8 Marković, 7 Radonić, 6 Živković ter Stefanović 2 točki. Naj ponovim, u velikem derbiju WABA lige prvi poraz budućnosti Bemaxa u ponovitvi lanskega finala, tudi tokrat boljša Cinkarna Celje, 61-59. Hvala lepa za vašo pozornost. Upam, da ste uživali v razborljivi in predvsem izenačeni tekmi in znova nasvidenje na programu televizije Celje s košarkarskim prenosom že v soboto. Liga Nova KBM za moške državno prvenstvo, lokalni derbi Šentjur in Terme Olimpija po četrtek ob 19. Lahko noč in nasvidenje.